Gospod Štrukelj, predstavili ste včeraj, bomo rekli, stavkovne zahteve, predloge vladi. Kakšne občutke ste dobili ob teh prvih pogovorih? Včeraj je šlo za skupen sestanek vseh 41 sindikatov v javnem sektorju in stavkovne zahteve še niso bile predstavljene, je bil pa do neke mere naslovljen na vlado ultimat, da se opredeli do ključnih vprašanj, torej do zvišanja plač tudi vseh drugih 150 tisoč zaposlenih v javnem sektorju, glede na te premike, ki so bile narejene v zadnjem času, pa ne zgolj pri zdravnikih, tudi še kje druge je prišlo pri posameznih skupinah. Vprašanja pravice vseh, ki so v enakem položaju kot zdravniki in zdravnice, da se odpre strop tudi za druge, to se pravi, da lahko preskočijo to omejitev zgornje plače, ki je bila do zdaj opredeljena v zakonu za javne uslužbence, tudi za tiste, ki so v enakem položaju kot zdravniki. Tu sta predvsem dve skupini, univerzitetni profesori in profesorice in pa raziskovalci z doktorati znanosti, ki so bili v identičnem položaju kot zdravniki in je zdaj povsem nedopustno stališča ustavnega načela enakosti, da bi tema dvema skupinama pa še kakšnemu vrhunskemu poklicu v javnem sektorju onemogočili enako možnost kot zdravnikom. In to je eden od ključnih problemov. In zadnja stvar, zahtevali smo od vlade, da se opredeli do situacije v spodnji tretjini plačne lestvice, kjer so tisti z najnižjimi plačami. In tu je pa ignoranca popolna. Vi imate na izpostavljen pomočnico vzgojiteljice, ki ima srednjo šolo, naziv vzgojiteljica predšolskih otrok, pa je njena plača pod minimalno plačo. In to se mi zdi za tako odgovornost. Zdaj, v času COVID-a, ko so te kolegice pogosto same z otroki, ne sicer bi morale biti skupaj z vzgojiteljicami, ampak ker zdaj ni ljudi, same odgovarjajo za 15 otrok, njihova plača pa je pod minimalno. Meni se zdi to nevzdržno in če imamo prostor za zviševanje plač zgoraj, ne, za elitne skupine, ga moramo najti tudi spodaj. Nemogoče je ta dvojna merila, ki jih vlada uveljavlja v zadnjem času. In to je tisto, kar pravzaprav najbolj iritira, da imamo skupine, ki so bolj enake, ki so privilegirane in druge zlasti skupine, ki imajo nizke plače, za katere pa ni absolutno nobene pripravljenosti, da bi se stvari rešile, pa se morajo. In to so elementi, ki peljejo do nekega stavkovnega vala.